pozdravljeni. Trenutno berem 13. knjigo Antona Komata in sicer z nazivom Zemlja, voda, seme. In ko sem prebirala vso to vsebino, sem se začela spraševati, aha, kakšen je torej najboljši scenarij za prihodnost in kakšen je najslabši scenarij. O tem se pravzaprav vsi sprašujemo, sploh pa okrog tega prazničnega časa, ki je pravzaprav že sej skoraj za nami. In v naši družbi je avtor te knjige, lepo pozdravljeni, dobrodošli. Danes torej malce pogledava v prihodnost z rožnatimi očali pa z realnimi očali. Recimo temu tako, ampak da bi lahko dali neko prognozo ali pa povedali neke potencijale, moramo najprej pogledati, kje trenutno smo, kakšna je sedanjost kot takšna. Ja, nujno, kajti ponavadi se projicira prihodnost na osnovi preteklosti. Ampak moje stališče je tako, da moramo dobro poznati sedanjost, da lahko poskušamo nekako ujeti trende, ki nas peljejo v prihodni čas. Ne? Torej gre za ne toliko za neko šlogarstvo ali pa neko prerokovanje, ampak za en tehten premislek, v kateri točki civilizacija je, ne, in kam to pelje. Iz vaše knjige smo pravzaprav izpisali tole stanje, ki ste ga navedli, da poznamo, da moramo poznati vse zakone, kdaj jim sledimo, kdaj jim ne, da moramo hoditi v neko službo, da sploh lahko preživimo, da smo nenehno v strahu za denar, da moramo biti skozi konkurenčni, zato na ljudi ne gledamo kot na sočloveka, ampak na tekmece, da smo v neki ujetem strahu, nasilju, odvisnosti, pričakovanjih, da smo vse bolj osamljeni in da tudi vse več načinov, kako država udira v neko naše zasebno življenje kot takšno. Ja, se z nami bi bil nedvomno lahko še daljši, ampak to je sam dokaz, da je nekaj hudo narobe s to civilizacijo, ki je postala predvsej odmaknjena od pričakovanj ljudi. Ljudje se vse bolj počutimo tujci v tem svetu, ki ne bi ga pa mi ustvarili. Torej, nujen tehn premisle, kam to pelje. Zdaj, preden so se vžgale kamere, pravzaprav sva govorila o tem, da obstaja kar nekaj načinov, kako gledati na svet, nekih analiz, sistematičnih, tako in drugače. Če sem jaz prav razumela, smo ta trenutek na nekem razpotju, kjer lahko gremo face gor ali pa face dol. Poglejte, nas ta šolski sistem, ne, ki ga imamo že kar nekaj let, učital to linearno razmišljanje časa, torej kot neka, čas kot neka premica skozi zgodovinska obdobja, ampak mislim, da to ni pravilen čas, kajti zame pravilen pogled tisto, kar je postavil Oswald Spengler, znameniti filozof in zgodovinar, v svoji knjigi Zaton Zahoda že leta 1922. Njegov pogled na zgodovino je krožen, ne? Torej vsaka civilizacija, ki se rodi, ima nek zametek, ima nek vzpon, ima nek vrh, zaton in propad. On našteje nekako šest teh obdobij ali pa civilizacij v človeški zgodovini, pa gre od antične Grčije, Rima, feudalizma, potem pa mečkem bolj eksotičnih civilizacij, kot so Inki, Azteki, Indija in Kitajska. No in ko primerja pač stanja teh civilizacij, je že takrat, torej leta 1922, prav presenetljivo, ne bom rekel šokantno, napovedal dogodke danes. Torej, ta pogled, ta krožni pogled na zgodovino mu je omogočil, da je uzrl prihodnost, no, ki pa gre točno v to smer. Torej, lejte, ko je nek družbena ureditev ali pa nek sistem, ki ga imamo danes, recimo, vedno bolj kompleksen, torej vedno civilizacija rabi vedno večje vložke energije, da vzdržuje to izjemno kompleksnost. Ne? V neki točki so ti inputi energetski za vzdrževanje obstoječega stanja tako visoki, da se sistem ne premakne kamor več. Postane obtiči nekje, postane nestabilen v vsaki točki, torej preide v neko kaotično stanje, za katerega je značilna nenapovedljivost, nepredvidljivost dogodkov in mi se danes v tej točki nahajamo v zahodni civilizaciji. No in sam dokončam, ko pol ta točka razcep, pa ta točka bifurkacije pomeni razcep v neke osnovne dve smeri, ne, in zdaj jasno, ali gremo v zaostrovanje obstoječega stanja, torej ali pa je preskok v neki nov, čist nov fazni portret sistema, to je pogled sistemske analize.
Katere stvari so trenutno tiste, ki nas najbolj ogrožajo, mogoče kakšen odnos ali pa karkoli? Ja, temeljni problem tega sveta je popolno nasprotje med ekologijo kot vedo o našem domu, na ekosistemu tega planeta in ekonomijo, ki ne bi bila ekonomija dobrega gospodarja na tem planetu, ampak vidimo, da ta sodobna ekonomija je ekonomija plenilca, roparja, da nekaj hujšega narečem. Torej, popolno revizijo potrebujemo ekonomskega sistema, ki ga moramo uskladiti z znanje, ki jih imamo o ekologiji našega planeta. Torej, usklajevanje teh dveh strok ali pa znanj, ki sta na popolnoma, danes na popolnoma različnih bregovih iste reke, torej ta reka je naša prihodnost, to mislim, da je to bistvena naloga človeštva. Glede na to, da se sodobni človek vse bolj zanaša na tehnologijo, da že sam ne ve, ali je dober spal, mora pogledati aplikacijo, ki mu kaže, koliko odstotkov je bil v ne vem kakšnem spanju pa že, ali je to pot, ki ni najboljša oziroma ki nas ne bo pripeljala do nekega sožitja ekologije in ekonomije? Pa sigurno, da ne. Vi ste zelo dobro nakazala stopnjevanje ravno te poti, ne? Kajti, če gledamo razvoj, mi smo prišli iz nekega poljedelskega stanja feudalizma do neke industrijske revolucije. Danes smo sredi informacijske dobe, kot pravijo, ampak vsako novo odkritje človeka, veste, je tako kot meč, ki ima nabrušeni obe strani rezila. Ne? Če mislimo, da bomo z eno stranjo pokorili naravo in si jo podredili, potem moramo vedeti, da druga stran rezila je nam je nastavljena na vrat. Torej, ta slabša stran napredka, kot tega mita napredka, jasno gre v to smer, da z informacijsko tehnologijo lahko tudi se ta meč obrne proti človeku. Torej, popoln nadzor nad posamezniki, ki se prepuščajo tem algoritmom, vdor tveganih tehnologij, kot je recimo nanotehnologija ali pa genska tehnologija v vsakdanje življenje, to pomeni neko novo suženstvo človeka, ki bo že tako zmlet v prah posameznikov, ki mora biti konkurenčni in se mora nenehno bojevati za prestiž v tej družbi. To je ta slaba pot. Ne? Torej gre za v smer neke tehnokratske diktature, neke popolne odtujenosti. Vse, če gledamo dogodke v sedanjem svetu, ne, vse tiste velike milijarde so že deponirane na nekih rajskih otokih. Zdaj se lahko pričakuje, da bo tem milijardam sledili še tisti lasniki teh milijard, da si bodo stvarili neko enklavo, nek svoj svet zavarvan in prepustili pač množice kaotičnim dogodkom. Kaj pa udori v zasebnost? Recimo, jaz vem, da že leta in leta nazaj sem si na računalniku prelimala tisto kamero, pa na televiziji in povsod. In sem bila za svet malce paranoična oseba. Danes pa vidimo, da tudi tisti, ki so v tem svetu pa sploh napredni, ne vem, ustanovitelji različnih Facebookov in takih zadev, da tudi oni pravzaprav to delajo. Se pravi, nekaj je na tem. Se dogajajo neki vdori, ki se nam mogoče danes še zdijo nesmiselni oziroma z vprašanjem, ja, kaj pa bodo zvedeli? Ma se ne gre to za to, kaj bodo zvedeli, ampak tukaj ni to pomemben posameznik, ne, ampak kot množica, kot skupina. Ne. Gre za to, da se skenira ne samo neka potrošniška naravnanost, ne, ali pa neko vseljevanje nekih novih trendov, ne, ali pa da ne bom govoril o nekakšnem policijskem nadzoru, ki niti ni to pomemben v tem celotni scenariji. Pomembna je ta manipulacija. Torej, ko poskeniraš stanje duha človeštva ali pa ljudstva ali pa neke skupine, potem imaš odprta vrata za manipulacijo. No, cilj je pa jasno, da te podatke zbrati za to, da se potem lažje manipulira z določenimi virtualnimi resnicami ali pa narekovajo bi temu rekel lažmi. Torej, cilj je manipulacija. Če greva zdaj na tisto dobro, pozitivno stvar, ta čas, v katerem zdaj živimo, ima tudi veliko prednosti oziroma potencijalov, ki jih lahko razvijamo. Ma ja, jaz sem prej omenil ta konflikt med ekologijo pa ekonomijo. Torej, ekološka znanja so vedno bolj obsežna, bolj natančna, vedno več vemo o tem ekosistemu planeta. In mislim, da bi, če bomo znali te rešitve, ki jih je narava gradila v ekosisteme, skozi milijone ali pa stotine milijonov let, če bomo znali to tehnološko prenesti v človeško družbo, torej tisto, kar je narava naredila, je optimalno. Mi vse maksimiramo, torej vse delamo na mini-max načelu, ne, kot poznamo
maksimalni dobiček, minimalne stroški. Ne? Narava nima te take matematike. Torej, mi moramo te rešitve, če bomo pametni, ugraditi človeško družbo, potem pa rabimo razcvet inženirskega duha, torej te kreativnosti, te ustvarjalnosti, te domišljije. Ne? Kaj bi bil lahko dober primer tega? Dogajajo se dobri primeri, recimo že zdaj na svetu, na nekih segmentih se pač to že dela, ni pa, da bomo zdaj naštel posameznosti, ni pa neke generalne volje, ne, da se v to smer gre, da se v to ni ravni. Jaz mislim, da bodo pa dogodki, ki bodo sledili, ne, ko sem napovedal, da bodo kaotični, nepredvidljivi, bodo pa le streznili množice, da se zavedajo, da je ta planet edini naš dom, ki ga imamo. Ne. Kajti teh novosti ali pa rešitev ne smemo pričakovati od zgori dol, ampak od spodi gor. Torej tisto, kar pričakujemo lahko eno drugega, je to, da se povežemo v neko socialno mrežo trdno, da začnemo sodelovati, da ugotovimo, da je tudi najmanjše sodelovanje boljše kot tekmovalnost. To je pot naprej. Verjetno je prvi korak ta, da se obrnemo vase. Ja, sem tukaj nagre za neko gorujsko ždenje v nekih jamah ali pa popolni osami, kaj ti mesto človeka je med ljudmi. Ne? Tako da, ja, odmik je potreben, da neke stvari pretehtamo, domislimo, da se jih ozavestimo. Ampak mislim, da je ta pot, ki jo je odpirala, pa nam je obljubljala globalizacija, torej bomo imeli neko globalno vas, kjer bomo vsi veseljačili in se imeli lepo, da je to v bistvu zloraba, kajti danes se je globaliziral samo kapital pa kriminal. Torej tisto, kar ljudje potrebujejo, so te močne socialne mreže, mala skupnost, ne, kjer to znamo sodelovati zgodovinsko, predvsem pa tudi Slovenci, ki smo ravno v teh malih skupnostih previhrali najtežje obdobje zgodovine. Torej imamo to v kodo našega spomina dost zapisano. Ja, sodelovanje na malih skupnostih, v bistvu moramo vse te biotske potrebe, ki jih človek ima, da preživi, lokalizirati. Torej moramo si zagotoviti streho nad glavo, zadostne količine energije, hrane, vode, obleka, obutev, izobraževanje, šolstvo, neko komunikacijo, kulturo in vse ostalo, te tehnološke surpluse pa lahko v izmenjavi dosegamo z drugimi narodi. Ko sem začela razmišljati, se že kar leta nazaj, kaj bi se moralo zgoditi, da bi ljudje se res povezali med sabo, ne glede na okuse, velikosti, starosti, barve in vse ostalo. Pravzaprav nisem našla neke druge konkretne zadeve, kot da to zemljo neke fajn strese, oziroma da pride do nekega takega naravnega incidenta, da se bomo zavedali svoje majhnosti in potrebe po povezovanju, ne glede na vse. Tle je problem, pogledajte, problem človekove psihe je ravno to, da nimamo neke vizije ali pa neke perspektive na daljši čas v prihodnost. Ne? Kajti naša koda genetska ali pa epigenetska, kako temu rečemo, je vezana na 100.000 letja te naše paleolitske predkulture, kjer ni bilo treba planirati naprej. Tam se je živelo z dneva v dan sproti. Jasno, danes je svet zelo kompleksen, zelo pleten in mi bi morali začeti razmišljati za dve, tri generacije naprej, ne, kar pa ne znamo. Torej, treba se priučiti temu, ne pa da čakati od politikov ali pa ne vem kakšnih znanstvenikov, da bo to postorili namesto naš. Ne. Najbolj nevarno je lažno upanje. Ne. Torej, čakanje, apatija, brezbrižnost, vse bo nekdo to že rešil, ne. Ali bo to zdaj nek novi vodja veliki ali nek guru, ne, ali pa Božiček, mrde zdajle. Najlažje je na ta način. Mi moramo to rešiti sami. Ne. Veliko se izgublja sodobno tehnologijo in tako naprej, recimo tudi stara znanja. Mi z Marijo Ano Kolman pravzaprav po celi Sloveniji in tudi kmalo pripravljamo predavanja, kjer so predani tudi stari ljudski slovanski recepti naših babic, prababic in tako naprej. In ljudje so pravzaprav izjemno navdušeni nad temi recepti, nad temi načini, nad temi nasveti, si jih zapisujejo in jih potem dejansko upeljujejo nazaj v svoje življenje, ker smo v nekem času, kjer se te stvari izgubljajo. Recimo že po zakonu ne sme se navajati nekih čajev in podobne zadeve, nekih zdravilnih lastnosti in tako naprej. Je grožnja, da se te stvari izgubijo?
Ma to je bil en del tega projekta globalizacije, da bomo vsi egalizirani, standardizirani, da bomo imeli vsi enake želje in potrebe. Ne gre to. Ne? Torej, človek je toliko vezan na tradicionalna znanja, na izhodišča, na tisto, kar je našim prednikom omogočilo, da so preživeli tisočletja, ne? Te zgodovine, ki ni bila enostavna. Ja, vračanje nazaj pomeni, jaz temu pravim, opolnomočenje lokalne skupnosti, njena moč, njena kohezivna sila, ki povezuje ljudi in moramo ustaviti to izumiranje ali pa umiranje teh znanj. Moramo jih obnoviti in nadgraditi z najnovejšimi spoznanji znanosti, torej govorimo o pošteni znanosti, etični, ne ti korporativni, ki prihajajo iz tajnih laboratorijev. Tale trenutek pa preverimo tudi en prispevek, ki smo ga poimenovali Znanost na prodaj. Če želi nekdo zaslužiti veliko denarja, na primer z gensko tehnologijo, bo poiskal znanstvenike, ki bodo pripravljeni uporabiti njihov visoko usposobljen razum za dokazovanje koristnosti njihovih idej. Ti znanstveniki bodo na to svoj razum usmerili tako, da bodo videli le to, kar želijo videti naročniki. Seveda niso vsi takšni, a kar dve tretjini znanstvenikov poročata, da so že bili v situaciji, ko so že napisana poročila spreminjali in jih popravljali, da bi zadovoljili nadrejene naročnike sponzorje. Morda tukaj res da zmaga denar in razum, a vest si vse to zapolni, zabeleži in pokaže posledice. Ostanite si torej zvesti, da ne boste imeli nič slabe vesti. Kajti na koncu zmeraj zmaga resnica. Anton Komat je danes v naši družbi, govorimo o najboljšem in najslabšem scenariju, seveda ob zavedanosti, kje smo zdaj ta trenutek. Gospod Komat, kaj je najbolj pomembno tale trenutek za naše gledalce, da dojamemo, da unesemo svoje zavedanje in da to informacijo mogoče tudi širimo med sosede, sodelavce in povsod drugod, da se res začnemo tudi povezovati? Ja, povezovanje je torej ta simbioza človeka z sočlovekom in človeka z naravo, to je potrebno obuditi in zato potrebujem nek mit, nek koncept, neko zavest, da je to utemeljeno, da je to upravičeno. Niče je že prejšnjem stoletju zapisal, da je Bog mrtv, ne? To je ta inštanca, ki je dala etiko in moralo. Vstopili smo v nek čas tehnoznanosti, ki ne je bila nadomestek tega umrlega Boga, ampak vidimo, da je tudi znanost kupljiva stvar, da so znanstveniki odkrili svojega mamona in ta korporativna znanost je predstavljena največje tveganje tega sveta. Jaz nisem proti razvoju znanosti, sem pa proti zlorabi teh znanj za privatne zasebne interese. Tukaj je ta moč lokalne skupnosti, da ob afirmaciji tradicionalnih znanj, kako so naši predniki preživeli v tem prostoru skozi stoletja, kakšne tehnologije so razvili, kakšne orode so razvili, kakšne vire so uporabljali, to nadgraditi za spoznanje sodobne znanosti, tiste etične, mislim, da je to ključ. Naučimo se sodelovati med sabo, da ugotovimo, da je v skupnosti veliko večja moč kot v tem prahu posameznikov, ki so žrtve manipulacije. Ko bomo prepoznali moč sodelovanja, mislim, da bodo vse poti odprte. Odlično. Najlepša hvala, gospod Anton Komat je bil v naši družbi. In če je Nietzsche rekel, Bog je mrtev, potem se dajmo začeti zavedati, da smo mi pravzaprav ljudje bogovi, kajti imamo možnost kreacije ustvarjanja in ustvarimo lahko veliko lepega. Če ne verjamete, vzemite kakšno seme, posadite ga in boste videli, da bo zraslo. Posi pa rečete, če niste kreator. Ko pridete povratne informacije, ko recimo vsi naredijo neko kuro, pa pijo vodo, da je en tok časa, so ti efekti zelo taki pozitivni.